Lepo pozdravljeni v novoletni oddaji Spletne TV. Sabina, v novoletni oddaji? Da, kaj pa je narobe? Če gre za novoletno oddajo, bi morali biti primerno urejeni. Poklicati morava vizažistko Sandro, da naj jo temu primerno naliči. Ne, mene ne. Prosim, tudi tebe bo, saj morava biti obe praznično naličeni. V redu? Dobro, da vidimo, kakšna bom. Greva. Za novoletni make-up v bistvu ne rabite kaj dosti eksperimentirati, ker mogoče rezultat ne bo tako, kot bi si želeli. Je pa fajn, da mogoče ste samo malo bolj drzni pri uporabi barve, pa zberete mogoče za odtenk bolj intenzivnega ali pa bolj mečkam, da ste mečkam bolj brviti kot sicer. Drugače pa najlažje mogoče, da se doma sami naličite in da si ustvarite, mogoče najlažje vam bo s prsti, lažje kot s čopiči, da si naredite čim bolj mehke prehode med barvami, ker če vas naliči strokovnjak, boste sami zelo malo težje mogoče dosegali ta efekt, tako da bodite kar pogumni pri barvi, pa kar s prsti, pa lepo si zabrišite. Mečkan vedno poudarite, mogoče svetujem, da vedno malo bolj poudarite oči, ker ustance so vse enzi z Silvestrovo, pa za vsa ta praznovanja se malo več jepa pije, tako da, zdaj, če nimate kakšnih zelo obstojnih šmink, lahko pač več efekta dosežete z barvo na očeh. Sabina, kaj praviš glede tvoje preobrazbe? Ne vem, kaj naj povem. Ličila res spremenijo videz, odkrito povedano, všeč sem si. Super! Zdaj pa lahko nadaljujeva. Torej, novo leto je pred vrati. Veselim se že praznovanja s prijateljicami v gorski koči. To bo super! Novo leto boš dočakala s prijateljicami. Pa že veš, kakšne jedi boš pripravila? Še vedno razmišljam o tem. Res se ne morem ničesar spomniti. Imaš mogoče kakšen predlog? Da, imam. Predlagam, da greva v restauracijo pri Florianu, kjer nam bo kuhar postregel jedi, ki so primerne za Silvestrovo. Dobra zamisel. Poglejmo. Imamo predjed, frego lasardi, moškatna buča, za Granny Smith jabolko, prepražena na maslo, limonin sok, sol, poper, olivno olje. Pristni okusi, čisti okusi. Najgre šrimsi, popečeni na olivnem olju. Evo, dober tek. Glavno je domača kruhova rezina z stročnim fižolom in korenčkom. Na vrh bo pa prišla telečji roast beef, teleča zarebrnica, brez kosti, z šalotkino omakco.
dušene jabolke v lastnem soku, sladkorjo, limonin sok. Na vrhu imamo beli mus, bele čokolade. To je smetana, jajca in pa bela čokolada. Na vrhu zaključimo isto z jabolki, dušenimi krembl, pa praženi mandlji. Ja. Jaz mislim, da je sladica na mesto. Sabina, hvala ti. To je bil res odličen predlog. To bom pripravila za svoje prijateljice. Me veseli, da sem ti lahko pomagala. Za vas, drage gledalke in gledalci, pa imamo nagradno igro. Nagrada je bon za jedi v restavraciji pri Florijanu. Nagradno vprašanje se glasi: kje se nahaja restavracija pri Florijanu? Pravilni odgovor pošljite na spletna.tv/afna-gns.si s pripisom Novoletna oddaja. Med prispelimi pravilnimi odgovori bomo 5. januarja izžrebali enega nagrajenca, ki bo dobil darilni bon. Zamujam. Moram na prireditev ob zaključku leta s člani Društva gluhih in naglušnih Velenje. V redu, uživaj! Začeli bomo s priznanji naše društvo. Za ekipno, za državno, za vse tehnologije, ki so naši društvo. Kar sem jaz predsednik društva, vsako leto organiziramo zaključno prireditev, seveda na kulturnem nivoju, in takrat podelimo zaslužene priznanja. Zaslužena priznanja tistim osebam, ki so v tistem tekočem letu največ dosegle, tako na športnem kot na kulturnem področju in seveda tudi na delovanju društva. Kot vse nagrade, mi tudi ta nagrada pomeni zelo veliko, ker to je pač tudi dokaz tega, da sem pač bi rekla, nagrada za moj trud, ki sem ga vložila, ampak še zmerim hočem pa več, tako da upam na še več takih nagrad. To nagrada sem izbran prvič, to mi še posebej ogromno pomeni. Res sem zelo počasten, da sem jo bom prejel. In to je tudi nagrada za vse odrekanje in ves trud, ki smo ga vlagali zadnje leta. In boljšega zaključka leta še ne bi mogel se želeti. Odločil sem se za to, ker sem v društvu veliko pomagal. Franc Jurko, tukaj stopi. Zakaj Franc Jurko? Zato, ker...
Kot vedno je tule super, pač super vzdušje in ne moram reči kot pa, da se super počutim tule in bi si želela, da bi se še večkrat srečala z njimi. In bi si želela kaj? Da bi se še večkrat srečala z njimi. Večkrat srečala z njimi. Za to, ker si pozitivna oseba. Ja, v redu. In bolj radi prihajali v društvo. Na zaključku društva gluhih mi zelo veliko pomeni, ker se sprostim, spoznavam člane naglušne in gluhe. Sploh me pa veseli, da pride vsako leto več mladih, kar je to zelo pozitivno in sem ponosna, da sem član tega društva. Čutim se sproščeno, vlada veliko pozitivne energije. Te se navadil in poznal sem tudi veliko novih ljudi. Sklenil nova prijateljstva in res super je. Super je. Ne, zelo mi pomeni, zelo dobro mi pomeni, zato ker da se to družimo glušni, mislim na glušni in gluhi, ne, in se imamo zelo fajn, ja. Sabina, kako je bilo? Odlično, še zdaj se mi pleše. Daj, zaplešiva skupaj. Joj, Sabina, pozabila sem, da moram na novoletni nastop skupine Energični Štajerki. A res? Ali boš plesala? Da, plesala in pela v znakovnem jeziku. Hej, šibam! Gremo borce! V zraku prav
prava je temperatura. Že letimo do neba, punce gremo same žura, žura, aha. Čudovito. Poglej, nekaj besedila sem si zapomnila. Punce, gremo same žurat. Žurat? Aha. Hihi, Sabina, danes si pa drugačna. Naličena in še peti znaš. Presenečaš me. Sabina, nekaj me zanima. Mi poveš, kakšne želje imaš za novo leto. A moram zdaj povedati? Da, zakaj ne? Raje bi, da o svojih željah najprej spregovorijo drugi. V redu, poglejmo. Zdravje. Pa, da bi vnučka imela zdravega, prvi razred je šel. To mi je najbolj pomembno. Posebni želj nimam, rad želim si samo, da bi ostal zdrav in da bi tako uspešno realiziral plane treningov in tako tudi uspešno nastopil na prihodnjih tekmovanjih. No, v letu 2016 bi želela, da bi v društvu
v društvo prihajalo še veliko članov oziroma več članov kot sedaj in da bi ravno tako vsako sredo delali različne stvari, to nam oplemeniti življenje in duha. Tudi za mene, kot za vse druge, želim veliko zdravja, sreče in pač še veliko športnih uspehov in uspehov tudi v šoli. V letu 2016 želim predvsem zdravja mojim prijateljem, moji družini in pa seveda sebi, da bi se v tem letu srečevala z ljudmi, z dobrimi misli, z mislimi, z veseljem in sreča naj bi nas spremljala na vseh poteh. Za leto 2016 želim predvsem zdravja, sreče, zadovoljstva in pa želim, da društvo še naprej dobro dela, da bo vedno več novih članov, da so člani v društvu zadovoljni, da imajo občutek, da je društvo res njihov drug dom. Koliko želja imajo? Zdaj lahko poveš, kakšne želje imaš ti. Ne, ne še. Poglejva še voščilo za novo leto v našem slovenskem znakovnem jeziku. Naj ti bo. Srečno novo leto. Srečno novo leto vsem. Srečno novo leto želim vsem. Srečno novo leto 2016. Srečno novo leto. Sabina, mogoče veš, kako se to kreta v drugih znakovnih jezikih, na primer v španskem ali v grškem? Ne spomnim se dobro, lahko pa pokukava in vidiva, kako voščijo v svojih znakovnih jezikih. Super, pa poglejva. Zemiš, da mi iznenadiš.
No, si zdaj videla, kako različne kretnje imajo v drugih državah. Katere so ti bile najbolj všeč? Vse so mi všeč, ampak slovenski znakovni jezik je zame najlepši jezik. Valerija, zdaj pa našim gledalkam in gledalcem razkriva najine novoletne želje zanje. Nemirni december od nas se poslavlja, še zadnji poslal nam bo svoj ognjemet. Se marsikateri bo izpolnil obet, ki vsak sam pri sebi si zdaj ga zastavlja. Naj sreča vsa svoja ti vrata odpre, naj se skrivne želje izpolnijo vse. Srečno novo leto!